Glavnega junaka naslednje novice pa ni potrebno posebej predstavljati. Gre za dolenjskega vinskega posebneža, ki ima svoj festival. S tridnevnim osrednjim dogajanjem je festival Cvička vnovič navdušil. Povorke vinogradniških društev se je letos udeležilo okoli 1000 ljudi. Naš vinogradniški praznik, prav je, da se udeležimo. Mi še posebej damo podarek na to, da se udeležujemo. To kaže na to, da nas je cirka 90 do danes v povorki skupaj z našo godbo, našim petelinom. Mi predstavljamo naš kraj v tem skupnem prazniku. Na povorke sem vsako leto, ne, z društvom. Letos pa še posebej, ker je pa v Škocijanu bil moj cviček prvi. Ne. Glavna vrednost tega druženja je, da seveda podpiramo, promoviramo ta naš cviček in nadaljujemo to tradicijo, ki se je predhodniki pred nami začeli. Ne. Kralj Cvička je postal Andrej Grabnar iz Ardra pri Raki, član društva vinogradnikov Raka. Njegov cviček je dobil najvišjo oceno, odkar to vino ocenjujejo. Za mene osebno pomeni to ena dobra potrditev, no, da dobro delamo. Vsekakor mi pa tudi lepa reklama, no, da mlažje delo naprej in nekako trže svoje produkte. 25. Cvičkova princesa je postala Blaška Ilovar iz vinogradniškega društva Šmarjeta. Ta naziv je zelo pomemben in zame zelo poseben, kajti to je poslanstvo, ki traja eno leto in ga prejme princesa dekle, ki je zmožna deliti to zgodbo, ljubezen do dolenjske pokrajine, do mrljivih ljudi in pravzaprav promovirati ta naš cviček, ki je rojen iz sončnih goric. Naziv ambasador cvička je prejel vsestranski Sašo Đukić, ki je velik podpornik cvička že 36 let. Postati ambasador cvička ni kar nekaj. Ne? Morate vedeti, da je za mano 36 let promocije cvička. Torej 36 let promocije dolenjskega posebneža, na katerega smo res pravi dolenci iskreno ponosni. Žal se na dolenjskem vinogradi množično opuščajo, a ta negativni trend lahko popravijo mladi vinogradniki. Upamo in želimo si, da pa bo kvaliteta cvička in pa da bo ne glede na to tudi cvička nekako dovolj na trgu, kajti cviček je pijača, ki jo, bom rekel, vino, ki je trenutno v Sloveniji eno najbolj prodajnih. Petkov večer je bil posvečen vinogradnikom in tradiciji, sobota študentski cvičkariji mladih, nedelja pa celotnim družinam. Mi smo veliko energije vložili v to, da lahko dobro sodelujemo skupaj. In to je najpomembnejše. Prvič sodelovanje, drugič ponos in tretjič ustrajanje. To tle na tem mi baziramo in to se zdaj pravzaprav dogaja. Vsako leto malo boljše, malo več, malo bolj nacionalno. Vesel sem tega vzdušja, vesel sem, da nam letos vreme služi. Je pa to nekaj, kar je neprecenljivo, torej več kot 50-letna tradicija, ki se nadaljuje. To so tisoči posameznikov, ki res živijo s to našo kulturno dediščino. Tako kot cviček vedno bolj postaja uveljavljen na vinskem zemljevidu Slovenije in širše, je želja vseh, da to postane tudi festival cvička v Novem mestu.